Juhu! Neverjetne živali so spet tu! Zaradi velikega povpraševanja so ponovno na voljo albumi in tvoje najljubše kartice z živalcami. Izvedi več o 108 neverjetnih živalih in s pomočjo aplikacije spoznaj, kako se oglašajo. Z 9 prav posebnimi 3D karticami pa lahko narediš tudi fotografije. Čakamo te v Lidlu! Naj se raziskovanje prične! Lidl, preprosto več za vas.